Klavir je moja straža od malih nog. Zelo rad improviziram, veliko raje, kot da po notah igram. Predvsem zato, ker me improvizacija na klavirju približa neke občutke, ki jih brez tega zelo težko dosežem. Neke občutke zasanjenosti, divjine, čistosti. Ko je Facebook začel s temi live orodji, so vsi kar nekaj objavljali, pa sem mislil, zakaj pa ne bi jaz tudi. No in sem pol enkrat prižgal kamero, začel igrati in bili neki odzivi, neki lajki, všečki. In sem to nekaj časa vsak dan počel, se pravi, ta potreba po neki promociji postala duhovna disciplina. Nabrali se je ogromno enega materiala, za 12 ur. In med vsem tem materialom sem jaz zbral 4 improvizacije, ki so se mi zdele najboljše. In naredil ploščo Kolektiv Kisena. Se mi zdi, da te tradicionalni mediji, kot so recimo radio, televizija, veliko bolj poudarjajo individualnost, osebnosti individuumov. Medtem ko pa na družbenih omrežjih bolj cveti kolektivni duh. In se mi zdi, ker je ta cel projekt zrasel v okolju družbenega omrežja, se mi zdi pa smiselno en tak naslov, ki poudarja ta kolektivni duh in interaktivno naravo projekta. Prisilen si, da se spomniš nek motiv, da nekaj izpelješ z njega, nekaj moraš novega narediti, nekaj, kar še nisi prejšnji teden naredil. In to se mi zdi najtežje izogibanje nečemu, kar si mogoče že. Pol pa tam nekje okoli 5-6 minute ponavadi pozabiš nase. Sem pozabil nase in mi je sam stekel in to je super feeling, ker se nehaš sam sabo ukvarjati v lifeu. Pol je pa ta zadnji del, ki je pa tudi zelo navdihujoč, je pa v bistvu izhod v mir. Jaz sem si ljubil, da nobeno improvizacijo ne bom končal, dokler se ne umirim. Dokler se glasba ne umiri, oziroma jaz. Jaz sem se usedel za klavir, bil popolnoma nepripravljen in sem se mogel nekaj sem mogel speljati iz trenutka ven. To delo, ki je potem v nekih 15 minutah ratalo, potrebovalo nek naslov. To sem jaz nagovoril ljudi v napovedniku, če bi lahko z nekimi sugestijami predlagali, kaj bi lahko bil naslov. Čisto proste asociacije. Plošča vsebuje kar nekaj postprodukcije. Na Facebooku recimo pride do kompresije, se pravi, se kvaliteta močno poslabša. Tudi recimo, če pošiljaš noter stereo signal, pride ven na streamingu mono. Za klavir je to še posebej velika izguba, ker je v bistvu tradicionalno snemano v stereo tehniki. MIDI tehnologija omogoča v bistvu postprodukciji precej izboljšav. Se pravi, ta plošča je narejena v stereo in tudi kompresij, ki je na Facebooku ni slišati. Izjema na albumu je Spring Awakening, se pravi prebujajoča se pomlad, ki je pa snemana v 2 tehnikah, se pravi in samplerjem in disk-klavirjem. Disk-klavir je pa klavirski robot, analogni klavir, ki vsebuje tak mehanizem, da v bistvu bere MIDI zapis in igra sam. Ko sva šla z Janezom Križajem v Graz, v klavirsko hišo Strajf, je priloženo kot dodatni posnetek. Pa lahko poslušalec primerja to tehniko pa ono tehniko. Motivacija za tem je bila v bistvu vrnitev iz čist digitalnega internetnega sveta nazaj v analogno in se v bistvu čim bolj približati vibriranju strun, resonantne plošče, lesa in se vrniti nazaj k naravi.